Sem Maja Koršič Potočnik, odvetnica iz odvetniške družbe Potočnik Prebil. V resnici nisem šla v svojo službo 20 let nazaj, ampak sem se za to pot odločila 40 let nazaj in v bistvu sploh nisem imela nikoli nobene druge poti, niti nobene druge želje. In tudi, ko sem se na faks vpisovala, je bilo pravo Ljubljana redno, pravo Ljubljana izredno, pravo Maribor redno. To je to. In je bilo samo vprašanje, na kakšen način pa kje. In v bistvu sem se zelo prav odločila. Je pa to poklic, ne? Odvetnik je poklic, to ni služba. In hočem povedati, da si v bistvu sam izbereš, kakšno službo boš imel. In tudi sam si izbereš, kako boš kot odvetnik deloval in na kakšen način in v kakšni strukturi in v kakšni ureditvi znotraj pisarne in po kakšnih pravilih. S tem imam v mislih, kakšne sodelavce si izbereš, s katerimi področji se boš ukvarjal, na kakšen način boš pristopal k temu. Tako da v resnici znamo kar sami si skreirati in svoj dan, in svoj popoldne, in svoj vikend. Da v bistvu se prav zares nimam kaj zaprtoževati. Nisem bila toliko pozorna v preteklosti, ko sem bila mlajša, in šele zdaj v resnici zadnje čase na trenutke ugotavljam, da me zbode kakšen večvrednostni kompleks na drugi strani in jaz se jim kar poskušam zelo po robu postaviti. Meni se zdi, da biti ženska je en zelo velik privilegij v našem okolju, kje druge bi prav gotovo rekla kaj drugega, ampak v našem okolju, kjer resnično neke možnosti imamo, kjer tudi navidezno neko enakopravnost imamo, kjer si jo lahko izboriš, kjer greš lahko prosit za njo, kjer se lahko sklicuješ na njo, kjer se lahko včasih tudi pritožiš zaradi tega, ker morda je ni, je kar privilegij biti ženska. Je kar zelo veliko enih stvari, ki se mi tudi dopustijo zaradi tega, pa lahko rečem, pa lahko izrazim čustva, pa ne vem, lahko povem na en način, pa izhajam iz sebe, pa povem, da to boli, pa da me to prizadene, pa zato ne želim se o teh stvarih pogovarjati, ali pa želim, da se debata spremeni. Tako, zdaj, kolegi, ki se jim pa zdi, da je prednost biti moški, pa mislim, da bojo tudi našli marsikakšno prednost, da so pač moški odvetniki v tem in je prav tako, pa sem jaz zadovoljna, pa so vsi ostali zadovoljni, pa je čisto v redu, no. Jaz trkam, nekako mislim, da pravzaprav najtežje stvari šele prihajajo. Zakaj? Zato, ker šele zdaj zares vem, kaj hočem. Do zdaj sem bolj kot ne sledila trendom, zdaj bi jih pa na trenutke rada tudi ustvarila, tako da mislim, da bojo najtežje stvari šele prišle. In če me v tem trenutku vprašate, kaj je najtežja stvar, je to verjetno nek togos sistema, v katerem sem kot odvetnica. Sistem je izredno tog in nekako čutim, da današnji način življenja ali pa tako, kot se je svet spremenil, v ta sistem več ne sodi. Kaj bomo pa naredili, kaj bom jaz naredila, kaj bojo moji kolegi naredili, je pa vprašanje za $1 milijon in jaz mislim, da nas tukaj kar veliki izzivi čakajo. Najbolj sem ponosna na to, da se iz dneva v dan in iz tedna v teden ali pa celo iz ure v uro učimo, jaz in moji sodelavci, in ne samo pravo, ne samo odvetniški poklic, ampak življenjskih veščin, teh mehkih veščin, komunikacije, načina razmišljanja, mindseta, komunikacije, kako nenasilno pa na lep način povedati stvari. To je toliko enega napredovanja, ki težko na njega s prstom pokažeš, ampak na dolgi rok se mi pa zdi, da smo toliko boljši ljudje ali pa da toliko več lahko damo strankam, da sem zelo, zelo ponosna, da imam v bistvu okoli sebe ljudi, ki enako kot jaz razmišljajo, da je to enako pomembno, kakor delati kvalitetno pravo, če ne včasih še bolj. Kaj bi sama sebi svetovala, je točno to, kar zdaj svetujem ali pa govorim svojima 2 hčerkama, identično. Ravno včeraj smo se pogovarjale, deklice brez sanj težko postanejo ženske brez vizij. In te sanje, karkoli že to pomeni, komorkoli že to pomeni, so tako zelo pomembne. Kajti skozi sanje ti razmišljaš, v kakšni poziciji želiš biti.
skozi to razmišljaš, kako se boš v tistem hipu počutila, kako boš ravnala, kaj boš naredila, kako boš odgovorila komu, na kakšen način boš komunicirala z ljudmi, kako se boš odzivala na neljube dogodke. In v resnici so s tem tvoji možgani vse to že doživeli. In ko prideš v to situacijo, sem nekje enkrat prebrala, da v resnici možgani sploh ne ločujejo med situacijami, ki so se že zgodile, pa situacijami, ki si jih ti vizualiziral v glavi. In ko prideš v tako situacijo, točno veš, kaj moraš narediti, kako se moraš odzvati, kakšni občutki te bojo prevevali in po kateri poti iti. Tako da jaz bi si rekla, to, kar sem tudi imela in kar želim zdaj tudi za svoje hčerke, sanjaj, vizualiziraj, želi si. Ker nekako potem počasi, slej ko prej, se na nek način to tudi zgodi.